gotovo še en beseda ali dve o tvojih letošnjih in bodočih načrtih. Ja, v letošnjem letu lahko rečem, da bomo sigurno peljali na prvenstvo Alpe Adria. Za kaj več pa bo treba še malo počakati, ker se zdaj pač te stvari še odvijajo. Razmišljamo še, kaj bomo odpeljali. Zna se pa zgoditi, da bomo tudi na Grand Prix za svetovno prvenstvo odpeljali. Ampak to je še pač v mislih. No, držimo pesti, hvala lepa za tvoj prispevek, s katerim se dobro. Zdaj lahko predaš mikrofon Mitji. No in predvsem preden smo v našem cestnem motorsportu poznali brata German, smo poznali brata Gustinčič. Mitja in Samo sta dirkala, najprej Mitja, potem Samo, potem nekaj časa tudi oba skupaj, pa začniva s tisto istočnico, o kateri smo govorili, tako preden smo začeli tale pogovor. Kako je se, kakšne so bili? No, no, potem si vem, kako se zelo lače z motorom, pa to nekaj zelo ne mogli. Še če bi bilo prestop na krožni stol, da sem bilo zelo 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 prestop po ljudi z motorom, nekaj automobilom, ki pa sem že sličil tako, da sem ustrojilo povodni nija, ena štiri kapre na krožni bo, da sem nekaj zelo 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 zelo. No, tisto, tisto je bilo tako super, če bi nekaj tudi moči. Ampak prav, da sem naredil več Schumacherjev, Schumacherjev energijo prijazno. In nisi redil pravzaprav. Jazz, Mike Muller, Zupenje, nikoli nisem šel v telovarnice. Pa sem še nekaj kasno ugotovil, da je pravzaprav kaj je najboljše. In to je vredno, ki pa petje, da je Šimka Doška. In sem, dobro, nisem redil. Dobro, pa sem redil to malo brez veze, da sem se nekaj kodilce, nekaj zase, Tak.
ima pa drame sebe, ja, tako da mu fajn deši. Prav moram pogovarjati, to je to. Kdaj bo to? Angličan.